Zdaj sem nekoliko zadregen, toliko ste me hvalili tukaj, da bi moral zdaj 2 uri govoriti. Ne vem, če boste zdržali. No, to malo zašalo zdaj. Zares pa mi je veliko veselje, da se nas je toliko zbralo na tem nedeljskem popoldnevu na srečanju Podravske regijske koordinacije. Hvala vsem, ki ste prišli. Hvala vsem, ki ste pomagali organizirati to srečanje. Še posebej Marjanu, Rudiju, pa seveda Bojanu. Upam, da ne bo sledila spet kakšna odločba inšpekcije v odsotnosti. Družimo se v zadnjih mesecih po različnih regijah, pokrajinah po Sloveniji. Povsod nas je mnogo, povsod je veselo, povsod rečemo tudi kako resno. Živimo pač v časih, ko nekatere stvari, ki so se zdele še pred leti samoumevne, niso več takšne. Zdi se, kot da je nek zlati čas evropskega razvoja, vsaj začasno za nami, da namesto optimizma prevladuje skrb in da so pred nami meseci in leta nekega razpleta, ker ni popolnoma jasno, kam bodo stvari šle. Recimo 5-6 let nazaj ali pa 8 let nazaj, ko je Slovenija predsedovala Evropski uniji, to je bilo 4 leta potem, ko smo se tudi mi priključili tej veliki evropski družini, kot enakopravni člani, se je zdelo, da bodo šle stvari samo še naprej. Da bo Evropa cvetela, da bomo tudi Slovenci potem, ko smo na nek način pristali v času, ko smo samostojni, ko okrog nas ni nobenih resnih groženj, ko bi sosedje segali po naši zemlji ali pa po naši svobodi in ko prvič, odkar obstajamo, neka pomoč, ali pa če hoče nek denar, prihaja tudi k nam, ne pa samo od nas. Mislim na ta kohezijska sredstva, ki jih zdaj že 10 let dobivamo strani Evropske unije. Tega nikoli prej ni bilo. Naša akumulacija se je odlivala preko druge metropole večinoma. No, takrat smo verjeli, da je to čas, ki bo kar trajal, da gre lahko samo še naprej in da se pravzaprav nič slabega ne more zgoditi. Govorili smo tudi o tem, kako bo Evropa vključno z nami seveda oblikovala globalni svet, glede na to, da je nastala po združitvi polmilijardna skupnost, največje gospodarstvo na svetu z svojo valuto, ki je postajala, ki je šla proti temu, da postane prva rezervna valuta v svetovnem gospodarstvu. Od tega ima seveda vsak, ki to ima, velike koristi lahko. Skratka, verjeli smo, da so neki zlati časi lahko samo še boljši. In Evropa in tudi mi z njo smo v tistem času malo zaspali. Nismo se zavedali, ali pa niso se zavedali razmer okrog nas, dejstva, da je naši neposredni soseščini kontinent, ki se imenuje Afrika, ki ima tudi 500 milijarde ljudi, ker je povprečna starost manj kot 30 let in ker je povprečna plača tistih, ki sploh so zaposleni, nižje kot so socialni dodatki v povprečju v Evropi. Nismo se tudi zavedali, ali pa evropska slovenska javnost z njo ni vedela, da iz neke religije, ki jo sicer Slovenci poznamo iz časa turških vpadov kot neko, rekel, absolutno zlo, da je slovenska kultura, slovenska umetnost, slovenski pesniki, jaškarci in mnogi drugi so v tistih časih napisali veliko rim, ki smo se jih učili tudi v šoli. Ampak potem se je zdelo, kot da je ta religija postala civilizirana in se tega radikalizma, ki jo začel ponovno prevevati v zadnjih desetletjih, pravzaprav
nihče ni pravočasno zavedel. Dokler niso prišle razne islamske države, teroristični napadi, mrtvi, države, ki so zaradi te nevarnosti pravzaprav propadle, pa so bile nekoč cvetoče. Evropa se ni zavedala demografske ekspanzije v naši okolici. 30 let nazaj je recimo Iran imel 30 milijonov ljudi, danes jih ima 70-80, enako Turčija, Egipt, mnoge druge države. V tem istem času se je pa rodnost v Evropi praktično padla na polovico. In to spanje na lovorikah ali pa na blagostanju je prispevalo k temu, da je bila streznitev pozna, da danes za to plačujemo veliko ceno. Ne mislim veliko govoriti o tem, zato ne naštejem samo tisti najbolj drastičen račun, ki smo ga dobili v zadnjem letu. Potem, ko se je Evropska unija zgolj širila od svojega nastanka, smo pred nekaj meseci doživeli tudi negativni referendum v Veliki Britaniji, kjer se je država, ki predstavlja 20% evropske ekonomije, odločila, da bo odšla iz Evropske zveze, iz Evropske unije. Hkrati so bile dane neke obljube Turčiji, da bo Turčija postala članica Evropske unije. Zdaj, moram reči, da to ni tista unija, to ni tista skupnost, za katero smo Slovenci skoraj 90% glasovali na plebiscitu pred več kot 10 leti. Je to nekaj drugega in podobne občutke imajo tudi mnogi drugi Evropejci po drugih evropskih državah in prihodnjih tednih in mesecih bo prišlo do soočanja, tudi do delitve in do soočanja duhov v zvezi s tem, kam bo evropski vlak sploh peljal v prihodnost. Verjamemo, da ne v smeri Turčije, verjamemo, da bodo vrata še vedno odprta za tiste države, bodisi vzhodnega partnerstva, bodisi zahodnega Balkana, kjer je kultura in nek civilizacijski doseg bolj evropski, kot pa v islamskem svetu, še vsej tistem, ki se je radikaliziral, in da te evropske sanje ne bodo postale preteklost. Za Slovence, ki smo, če Evropska unija preneha obstajati ponovno na nekem prepišnem prostoru, je to še bistveno bolj pomembno kot za mnoge večje in močnejše narode. Zaradi tega je to nek dosežek, za katerega se je vredno boriti. Za nas še posebej. In ne zamaham z roko, češ, kaj smo s to Evropo, se to je ena sama birokracija, strošek in tako naprej. Tudi vse to je in veliko napake in tako dalje. Ampak lahko pride čas, ko bomo še vsi jokali za temu, kar pač danes imamo. Znotraj tega prostora se seveda tudi v Sloveniji v tem času ni dogajalo kaj, kar bi pomagalo k tistemu, bom rekel, treznemu delu naše stare celine. Lahko naštejem zgolj dve taki več trleči drastični posledici ali pa dogodka, s katerimi smo se soočali, pa se soočamo. Eden, za katerega vsi upamo, da je že mimo, je ta migrantski val, ki je šel čez Slovenijo. Slovenske oblasti so spustile čez našo državo 500 000 ilegalnih migrantov in beguncev. Nikoli ne bomo vedeli, koliko je bilo enih in koliko je bilo drugih, ker tega nihče ni ugotavljal. Dejstvo pa je, da smo 500 000-krat kršili lastno zakonodajo in tudi evropska pravila, šengenska pravila, in da se lahko izgovarjamo zgolj na to, da so to počeli tudi drugi. V resnici na ljubo je šengenska meja poleg Sloveniji padla samo še v Grčiji. Samo mi in Grki nismo izpolnili tega, kar bi morali kot pač tisti zunanji varuhi skupne meje šengenskega prostora.
da vidimo, kakšne so posledice. Vsak teden praktično se odkrijejo ljudje, ki so s tem valom prišli in so potem postali, ali pa so že prej bili pripadniki različnih terorističnih organizacij, da je v neko okoliščino, kjer je bilo tudi veliko naivnosti, pa neke, bom rekel, iskrene solidarnosti, pomagati ljudem, za katere so govorili, da vsi pač bežijo pred vojno in smrtjo, so tisti, ki so imeli druge načrte, pač vključili orodje, ki drastično vplivajo na sedanjost in na prihodnost Evrope. Ko pravim drastično, ne mislim samo tisto, kar je vedno najbolj za obžalovati, se pravi izgubo človeških življenj v teh terorističnih napadih. Mislim tudi na politični vpliv, ki ga imajo takšne aktivnosti v posamičnih, lahko rečemo, ključnih evropskih državah, če se takšni dogodki zgodijo tik pred volitvami. To se je dogajalo in se bo dogajalo tudi v prihodnje in na to pač je potrebno biti pripravljen. Žal, Slovenci nimamo neke moči, da bi, tako kot nekatere nosilne ustanovne članice Evropske unije tukaj lahko odločilno zapeljali stvari v pravo smer, ne bi pa smeli vsaj delati škode. In zatem, ko nismo zavarovali šengenske meje, pa bi jo lahko in bi dobili ustrezno pomoč, smo delali veliko škodo in zgodovina bo o tem še veliko povedala. Druga takšna drastična posledica, ki v tem trenutku zadeva predvsem mlade, je pa gospodarska in socialna situacija v Sloveniji, ki podi mlade iz države s trebuhom za kruhom in v zadnjih letih je na 10 tisoče izšolanih mladih odšlo iz države. Da namesto njih Slovenija sprejema azilante iz drugih držav. Se pravi, cvet naroda odhaja v tujino, namesto njih prihajajo tujerodni državljani, ker slej ko prej, glede na to, da vlada pripravlja integracijske načrte in 130 milijonov v proračunu zanje, bodo to novi državljani in lahko si predstavljate, kakšne bodo v prihodnosti posledice, če se bodo ti trendi še krepili. So pa že zdaj zaskrbljujoči. Torej, ta slika, ki jo lahko vidimo, če nekoliko bolj podrobneje spremljamo dogodke okrog nas in pri nas, ni najbolj optimistična. In ne bi z ničemer prispevali k temu, da bo boljše, če bi tiščali glavo v pesek in se delali, kot da je vse v redu. Ker pač ni. In to mislim, da čuti tudi velikanska večina naših sodržavljanov, čeprav tega mnogokrat ne znajo opisati ali izraziti. Ker če spremljate naše osrednje medije, tega ni. Je to zgolj neka fasada, virtualna resničnost, ki se prodaja in stvari se še vedno ne poimenujejo z pravim imenom. Kar se tiče domače situacije, ki v veliki meri prispeva k temu, migrantskemu valu iz Slovenije, lahko naštejemo veliko stvari, ki temu botrujejo. Vlada sicer pravi, da je vse v redu, da so stabilizirali stvari in tako naprej. Potem pa se srečamo z gospodarstveniki iz avstrijske Koroške, pa pravijo, veste, iz Slovenije se je samo v letošnjem letu pri nas zaposlilo 12 tisoč ljudi. 12 tisoč ljudi. Na naši televiziji pa vidimo predsednika vlade Cerarja, ki pravi, ta vlada je zaslužna za to, da je padla brezposelnost v Sloveniji. O tem gremo na celjski sejem in nam predsednik Obrtno-podjetniške zbornice pravi,
da 60.000 ljudi, ki so uradno prijavljeni v slovenskih podjetjih doma, v bistvu dela v tujini. Se pravi, niso zaposleni na delovnih mestih v gospodarstvu, ki bi nastala tukaj, ampak delajo preko agencij v tujih podjetjih, ker je to za nekatera zahodnoevropska podjetja in ekonomija seveda ceneje. Torej, imamo nek privid tako imenovane stabilizirane situacije in imamo realno stanje. Sicer pa verjetno tudi kdo izmed vami dela preko meje. Ne gre zgolj za to, da se dnevne migrante, ki delajo pa delate preko meje, tukaj še dodatno nepravično obdavči. Gre za to, da po 25 letih, odkar imamo samostojno državo, ki ima vse potenciale za popolnoma normalen razvoj, slovenskemu gospodarstvu ne damo toliko kisika, da bi doma ustvarjali dobro plačano delovno mesto. Čeprav zato obstajajo vsi pogoji. Glejte, vi ste tukaj blizu neke strateške logistične točke. Maribor in okolica je križišče 5. in 10. evropskega koridorja. Cestnega, železniškega, letališče je tukaj. Mi smo v mandatu 2004-2008 tukaj načrtovali velik logistični center, za katerega bi z lahkoto dobili tudi zadostna evropska sredstva, ker je to, projekt, ki je tipično evropski, na vse tisoče delovnih mest, pa se ni nič zgodilo od tega. Od leta 2008 do danes so v glavnem leve vlade povečale zadolženost Slovenije iz 8 na 32 milijard evrov. Pa iz teh 10 milijard ni nič zraslo. Če bi ta denar investiran, če bi zgradili tretjo razvojno os, modernizirali železnice, zgradili te projekte, ki so bili načrtovani v veliki meri tudi realno zastavljeni z državnimi lokacijskimi načrti, potem bi rekli v redu, bi imeli mirno vest tudi pred našimi zanamci, ki bodo te kredite v glavnem odplačevali. In tako smo pa zadolžili sebe in še prihodne generacije. In to, kar z 2% gospodarsko rastjo ustvarimo na leto, plačamo v glavnem za obresti, za te kredite, za investiranje pa pač ni. In zdaj, če to stanje opišemo politično, lahko rečemo, da je to cena, ki jo plačujemo za politiko novih obrazov. Za stalne prevare, ki so se dogajale v zadnjih 10 letih pred volitvami, tudi vmes, in za zakrivanje realnosti. Te stvari se lahko dogajajo samo, če jih ljudje ne vidijo. Tisti, ki gleda zgolj 2 programa slovenskih televizij, in to je 50% slovenskega volilnega telesa, teh stvari ne vidi. Lahko sluti pri nekaterih temah, se mogoče pogovarjaš v okolju in tako naprej, ampak mnoge stvari so pa v glavah ljudi takšne, kot jih pač ustvarja medijska slika, in ta je mnogokrat zelo izkrivljena. Zaradi tega je Slovenija v nekem položaju, ki je zelo dobro opisan v tisti znani basni o cesarjevih novih oblačilih. Ko ima cesar neka oblačila, ki jih sicer zelo hitro menjava in ga vsi hvalijo, oziroma ga v uradni glas hvali, in potem vsi ljudje to hvalijo. Na koncu cesar že ne ve, kaj bi dal nase. Da je bilo to nekaj novega in mu nekdo svetuje, naj bo nak, in se to razglasi, da je to najmodernejša obleka. Cesar gre potem po mestu in ljudje ploskajo tej novi obleki in tem novim oblačilom. Dokler nek mladi fantek ne reče, pa se ta človek je gol, se sploh nima obleke. In potem se kraljestvo strezni. V zgodovini je velikokrat prišlo do takšnih trenutkov in moram reči, da žal
v tistih okoljih, kjer se je resnica skrivala. In Slovenija je žal takšno okolje. Veliko ljudi nagonsko čuti, da nekaj ni v redu, ne ve točno kaj, reagira na to na različne načine. Eno od teh načinov je bojkot volitev. Na zadnjih volitvah, ki so bile, bom rekel, nepoštene in nelegitimne, avstrijsko ustavno sodišče njihove volitve razveljavilo za bistveno manjše kršitve. 50% ljudi ni volilo. Niso videli upanja v tem, da se bo kaj spremenilo, če bodo šli na volišče. In to je zelo veliko. Za državo, ki ima, glede, če bi se to zgodilo v Angliji, kjer volijo brez prekinitve že več kot 200 let, rekel nek realen parlament, to ni to tak problem. Enako Združene države, pa še par držav je takšnih. Če se bo to zgodi v državi, kjer svobodno ali pa večstrankarsko volimo 25 let, niti ne celo življenje, ne generacije, je to velik problem. Zelo velik problem, ki kaže na globino politične krize, v kateri Slovenija je, pa se o tem praktično ne sme govoriti. Za mnoge stvari se, zato da se jih ne bi poimenovalo s pravimi imeni, iznajdejo neki drugi obrazi, neki drugi izrazi. In za njimi so običajno seveda bolj tudi novi obrazi. Če včasih stvari poimenuješ s pravim imenom, te že obsodijo za sovražni govor, je to že nekaj, kar se ne spodobi in tako naprej. Vprašanje je seveda vedno, kdo je tisti, ki določa, kaj se spodobi in kaj se ne spodobi. Ampak imenovati stvari z pravim imenom je v bistvu ključ do sprememb, ključ do tega, da ljudje vedo, zakaj pri stvarih sploh gre. Zdaj toliko o tej sliki, ki ne bom rekel, da je popolnoma črna, je pa resna in mislim, da mora v državi obstajati vsaj ena sila, ki se tega zaveda, ki ne naseda nekim iluzijam, ne vidi, kam svet gre, ne vidi, kam gre naša okolica in ki ne vidi, kam gremo tudi mi sami. Slovenska demokratska stranka obstaja toliko časa. Kot edina stranka, ki je starejša od 2 let, ima več kot 10%, ki je starejša od enega mandata in ima več kot 10% v slovenskem parlamentu. Ravno zaradi tega, ker nismo nikoli kljub tem silnim pritiskom zanemarjali realnosti. Čeprav smo za to velikokrat plačali tudi politično ceno, ker mnogokrat ljudje raje slišijo lepe obljube, kako bo vse fajn. Če so čez 2 meseca po volitvah razočarani, to seveda pol ne spremeni nič in tako dalje. No, ampak takšne stranke običajno ne trajajo dolgo. Mi smo, rekel, stranka realne besede, zato obstajamo in so naše korenine trdne, ker temeljijo na programu, ki je pač realen. In tudi naše zavedanje gre nekaj dlje nazaj, kot pa en mandat ali pa do zadnjih ali pa predzadnjih volitev. Zdaj, prej je bilo že tukaj omenjeno, da je Šentilj znan po dogodkih iz osamosvojitvene vojne. Tudi moja zahvala vsem veteranom, ki ste takrat kakorkoli sodelovali tukaj v njej. Vedno, ko dobim jaz kako vabilo za Šentilj ali pa ko se odpravim te vaše konce, se spomnim enega dogodka, ki ga nam nikoli pozabil. Gre za čas osamosvojitvene vojne. V tistih vročih poletnih dneh leta 1991. Takrat je koordinacijska skupina, ki je vodila odpor, delovala v garderobah Cankarjevega doma in sredi neke mrzlične aktivnosti je nekdo, ki je spremljal tudi poročanje, ki je v štabu spremljal tudi poročanje evropskih oziroma svetovnih medijev v Sloveniji,
pritekel v operativno sobo in je rekel, avstrijska televizija prenaša napad teritorialne obrambe na kasarno v Šentilju. In dejansko smo si obrnili glave proti ekranu, kjer je prvi program avstrijske televizije kazal, sicer bolj oddaleč, niso bili čisto blizu, sliko šentiljske vojašnice, streho, v katero je priletelo nekaj granat iz tankov, ki jih je teritorialna obramba prej zaplenila jugoslovanski armadi. In speaker avstrijske televizije se je ves navdušeno drl z ekrana full treffer, ne. Skratka, so navijali za nas. Zdaj, zakaj se je ta dogodek, ki ni bil, tisti dan je bilo na ozemlju Slovenije 70 spopadov med teritorialno obrambo in slovensko policijo in jugoslovansko armado. In vse smo takrat spremljali. Zakaj se mi je ta dogodek tako vtisnil v spomin? Zaradi tega, ker je bil to trenutek, ko je Slovenija prešla v ofenzivo. Ko je bil to trenutek, ko nismo samo upali, da bomo nazaj osvojili mejne prehode, ki jih je prej jugoslovanska armada skoraj celoti zasedla. Ampak je to postajalo dejstvo. Ko je to postajalo dejstvo in ko je bil ta duh po svobodi in po zmagi v zraku in otipljiv. Nikoli ne bom pozabil navdušenje v štabu, kjer je bilo kakih 20-25 ljudi, ki niso spali že dolge tedne, rdečih oči in tako naprej. Ta slika je vlila ogromno energije in naredili smo vse, da se je to čim prej izvedlo po enotah teritorialne obrambe in policije. In mejni prehodi so tisti naslednji dan padali kot zastava. Slovenija je spet dobila v roke svoje meje. Zdaj, tukaj ste postavili nekaj pomnikov tem dogodkom in tako naprej. Ne dvomim pa, da je kdo ob teh svečanostih dejansko znal opisati pomen tega, kar se je zgodilo v Šentilju. In bo treba to mogoče v prihodnosti nekdaj še dodatno popraviti. Zdaj, ta dogodek sem vključil ta nastop tudi zaradi tega, da zdaj ob koncu nalijemo nekaj več optimizma v naše kozarce. Zdaj, te preizkušnje, ki so zagotovo pred nami, upajmo, da bodo čim manjše, da bodo trajale čim krajši čas, niso v zgodovini Slovencev nekaj novega. Zdaj, če se ozremo sami vase in vidimo, koliko nas je, koliko večjih, močnejših narodov ali pa številčnejših narodov je v Evropi in po svetu, pogledamo na narodnostni zemljevid sveta, vidimo, da je ogromno narodov, tudi bistveno večjih od našega, 20-krat večjih od našega, ki nimajo lastne države. Če se ozremo nazaj v zgodovino 1000 ali pa nekaj 1000 let, v tej zgodovini zasledimo na stotine narodov, ljudstev, ki so bila močnejša, večja od nas, pa jih danes ni več. Slovencev še vedno smo. In pred 25 leti smo dobili lastno državo. Torej, če je kje možno črpati optimizem za to, da bomo preživeli katerekoli preizkušnje in šli naprej, potem je to slovenska zgodovina. Vedno, ko je bilo najhuje, se je narod zbudil, pravi ljudje so prišli na prava mesta in smo preživeli. Kljub žrtvam, kljub tragedijam, kljub nevarnosti, kljub temu, da so nas uničevali od zunaj in od znotraj, smo še vedno tu. In bomo obstajali tudi, če
se z evropsko zgodbo ne bo najbolj srečno končalo v prihodnjih letih ali pa desetletjih in tudi na to treba biti pripravljen. Predvsem pa delati na tem, da bo to ugodno okolje, ki ga danes živimo in ki ga imamo, obstalo tudi za naprej. Veliko je odvisno tudi od nas samih. Eno priložnost smo zamudili. Treba narediti vse, da napake, kot je bila tista z migrantskim valom preko zahodne poti, ki je šel čez nas, ne bo tudi le v Šentilju ste ga spremljali. Na izhodni točki, ampak vendarle, da se to nikoli več ne bo ponovilo. Pravi to, da smo danes lahko kljub vsemu optimistični, ne temelji zgolj na tem, da je vedno lepo pričakovati nekaj dobrega od prihodnosti, ampak to temelji tudi na tem, kar smo Slovenci v svoji zgodovini kljub težavam, žrtvam in tragedijam dosegli. In druga stvar, zaradi katere smo lahko bolj optimistični glede naše prihodnosti, je naša družina, Slovenska demokratska stranka. Glejte, kaj so vse investirali to, da nas uničijo. Kaj so vse počeli s Francetom Tomšičem, z Jožetom Pučnikom. Potem se je ta srd usmeril v name, po druge voditelje takratnega Demosa. Težko naštejem, bom rekel, tudi mislim, premalo časa, da bi vam vse te stvari naštel. Od 7 strank nekdanjega Demosa danes kot neka resna sila obstajamo samo še mi, ki smo pravni, politični in seveda tudi vsebinski nasledniki Slovenske demokratične zveze in Socialdemokratske zveze Slovenije. Dveh, bom rekel, ključnih državotvornih sil nekdanjega Demosa. Če nas ne bilo nekega resnega upanja za slovensko prihodnost, ne je bilo več. Zdaj pa je. Pravi, kljub temu, kar se je usmerilo v nas, kljub temu, kar so investirali legitimnih in nelegitimnih poskusov za naše uničenje, smo še vedno tu, močno vodimo v javnem mnenju. Smo stranka, ki je pripravljena na volitve jutri ali drugo leto, kadarkoli pač bo. Smo stranka, ki tudi ne gradi vsega na enih volitvah. Smo stranka, ki tudi pri stvareh, ki jih ne moramo spremeniti zaradi razmerja sil, vemo, kako zadeve tečejo. Smo predvsem stranka, ki nikoli ne bo izgubila upanja. Smo stranka, ki ve, kaj je bilo v preteklosti, ki ve, kaj se dogaja danes in ki, mislim, da kar realno prognozira tudi to, kar se bo okrog nas in pri nas dogajalo v prihodnje. In smo na te situacije pripravljeni. Kljub temu, kar so počeli z nami pred zadnjimi volitvami, tudi po njih, spomnite se samo teh naporov koalicije, da se odzame moj mandat, pa praktično se niso z drugim ukvarjali. Na besede reforma so enostavno pozabili po volitvah. No, kljub temu smo mi tudi v tem mandatu pravzaprav najbolj konstruktivni del slovenskega parlamentarizma. Predlagali smo vrsto konkretnih ukrepov za to, da se situacija izboljša, popravi. Nasprotovali smo nekim najbolj norim poskusom, recimo, da se ukine spol, kjer smo tudi s pomočjo referenduma to preprečili. Še nekaterim drugim norostim. Podprli smo tudi tistih nekaj vladnih predlogov, ki so v smislu izboljšati situacijo sploh prišli na naše klopi. Od začetka letošnjega leta na strokovni svet vsak mesec pripravljeno konkretno rešitev za posamično področje oziroma za resor. Tako smo predlagali 2 ključna zakona, sicer
vladna koalicija večino tega zavrne, ampak je vse to pripravljeno. Skratka, napisali smo zakonodajo, ne samo nek koncept ali pa teoretični predlog o tem, o nacionalnih, prioritetnih nacionalnih infrastrukturnih objektih, zakon o tem, kako to sfinancirati, da ne bo vse ostalo zgolj pri študijah, ki jih stalno na novo naročajo. Zdaj smo predlog reforme in racionalizacije državne uprave. Stavili smo predloge za izboljšanje stanja v slovenskem obrambnem sistemu in predvsem slovenski vojski. Slovenski obrambni sistem je v razsulu praktično. Pred nekaj dnevi smo lahko na eni od komercialnih televizij videli nek prispevek, ki je najbolj nazorno prikazal, kam so nekateri pripeljali posamične sisteme slovenske države po 25 letih. V prispevku smo lahko videli, kako miloščino za slovensko vojsko, za slovenske vojake, ki imajo mizerno plačo, zbirajo Italijani, italijanska Caritas, pa malteški viteški red. Si predstavljate, da bi mehiška Caritas zbirala pomoč za ameriške marince, ali pa za hrvaško vojsko, za slovensko vojsko pa zbira pomoč italijanska Caritas. Jaz ne vem, kaj mislijo tisti odgovorni, kako bo takšna vojska lahko branila neko državo, če v drugi državi zbirajo miloščino za njo. Zaveze, ki smo jih dali zvezi NATO, so v zadnjih letih praviloma vedno prelomljene. In slovensko vojsko se načrtno uničuje. Slovensko vojsko kot neko pomembno novo institucijo slovenske države se namerno uničuje, ker je to ovira pred to formulo Slovence izgnati in pripeljati migrante in na ta način zagotoviti volilne glasove novih državljanov, ki bodo večno zagotavljali oblast. Ne glede na to, kaj bo nastalo iz naroda ali pa kaj bo nastalo iz Evrope. Tik pred parlamentarnimi počitnicami smo predlagali tisto, kar je sicer sedanji predsednik vlade obljubljal pred volitvami na vsakem soočanju, ker drugega ni znal povedati, se pravi zdravstveno reformo. In pred nekaj dnevi je naš odbor za kmetijstvo predlagal tudi 5 ključnih ukrepov za izboljšanje stanja v slovenskem kmetijstvu in na podeželju. In vsak mesec do naslednjih volitev, kadarkoli pač bodo, bo naš strokovni svet predlagal rešitve, ki jih lahko uveljavimo takoj. Se pravi, treba čakati 2 leti, da se ministri znajdejo ali pa da se vlada sploh ekipira in začne razmišljati, kaj bi naredili. Slovenska demokratska stranka ima strokovni kadrovski potencial, ki je sposoben v zelo kratkem času rešiti številne probleme, ki v Sloveniji obstajajo, ki jih vsi čutimo, pa vidimo, kaj se dogaja z besedičenjem namesto z reševanjem. Tudi dokaze za to, da pač ta potencial imamo in da so ljudje sposobni, imamo v podatkih, ki so neizpodbitni, čeprav jih v slovenskih medijih skoraj nikoli ne zasledite. Nekaj dni nazaj ste lahko upokojenci slišali, da vam bodo pokojnino dvignili za 0,4%. Verjamem, da ste se zelo razveselili. Glejte, v našem mandatu 2004-2008 so se realne plače v Sloveniji povišale za 24% v 4 letih in pokojnine so se usklajevale realno za plačami. Pa pravijo, da je bil to slab čas, da nismo pustili nobenih rezerv. Že prej sem povedal, Slovenija je bila druga najmanj zadolžena država v evroobmočju leta 2008. Manj kot 8 milijard evrov smo dolgovali.
rezerve so bile ogromne. In te rezerve so pokorili. 32 milijard je danes dol. In nič se ni zgradilo za to. Tisti, ki pravi, da smo mi pustili takrat prazne kašče, je ali idiot ali pa lažnivec. Ker ve, kaj je stanje, pa kaj govori. Torej, alternativa obstaja v Sloveniji. Absolutno. Vendar pa zato, da v demokraciji ljudje presodijo, kaj je zanje bolje in kaj je zanje slabše. Potrebuje informacije. Že tisočletje seveda demokracija ne deluje, če ljudje niso informirani. Že stari Grki so vedeli, da bodo volitve v Agori izpadle zelo čudno, če ljudje ne bodo vedeli, o čem pravzaprav glasujejo. Ali pa če ne bodo glasovali. In če polovica ljudi ne glasuje, je toliko lažje drugo polovico zmanipulirati, če imaš pač močne zvočnike. In zaradi tega je izjemno pomembno, da smo tudi mi zvočni, da znamo ljudem razložiti, kaj se dogaja, da znamo stvari prebrati tudi med vrsticami, ko se zadeve lažejo. Da ne verjamemo vsem bombastičnim vestem, ki jih običajno lansirajo takrat, ko mi nekaj predlagamo. Po 2 letih mandata te vlade smo vložili interpelacijo zoper vlado. To ni predlog za zamenjavo vlade, kot si mnogi napačno razlagajo. To je predlog za razpravo o delu vlade. Ker opozicija predstavi kritiko, vlada pa mora na to kritiko odgovoriti. Se temu ne more izogniti, kot se to dogaja, če mi nekaj predlagamo, pa je potem to ignorirano. Glejte, ko je Slovenska demokratska stranka vodila vlado, pa smo sprejeli nek ukrep, ali pa so nas zaradi nekega ukrepa kritizirali. Tisti dan je zvečer na nacionalni televiziji na Odmevih stal nekdo iz opozicije in nas kritiziral, in če nihče z vlade ni prišel, je bil tam prazen stol. In se je voditelj ali pa voditeljica, bom rekel, cel prispevek zgražal na tem, da vlada ne odgovarja na kritike. V tem mandatu, ali pa vedno, ko je slika obrnjena, mi lahko naredimo karkoli, tudi če se zgodi, da je kdo od nas povabljen na Odmeve ali pa kako podobno oddajo. Niti slučajno na drugi strani ni predstavnika vlade ali pa ministra. Ne hodijo na soočenje. Prepeljajo kakšnega poslanca. Običajno hoče celo, da se pol opozicija sooči med sabo. Se pravi, nam nasproti hočejo pripeljati nekoga iz Združene levice. Ali pa nekega zavezništva, ki ne obstaja več, ali pa celo Nove Slovenije. Namesto nekoga iz vlade, zato da se stvari razčistijo. In do ljudi mnogo stvari enostavno ne pride. Zato, gledajte, poleg knjiž, ki se odpirajo v tej digitalni dobi, ko ima praktično vsak med vami profil na Facebooku ali pa Twitterju ali pa na kakem drugem omrežju, ko lahko vsak napiše blog in ko danes mnogi, tudi seniori to obvladajo. Zdaj, poleg teh možnosti, ki včasih ni bilo, danes pa obstajajo, je še vedno najbolj pomembno, kaj povemo drugim ljudem, ko smo v neposrednem stiku. In vsi med nami smo v neposrednem stiku, bodi si tam, kjer delamo, tam, kjer živimo, tam, kjer se družimo, v društvih, sosedih in tako naprej. In kot člani Slovenske demokratske stranke moramo to energijo v prihodnosti usmeriti predvsem v pogovore in prepričevanje tistih, ki na zadnjih volitvah niso volili. Ne se prepirati pa prepričevati tiste, ki še vedno v 21. stoletju mahajo z zvezdami pa s Titovo sliko in tako naprej.
Tega ste nikoli prepričali. In se tudi ne splača trošiti energije. Govorite s tistimi, ki so razočarani in niso šli na volitve in mislijo, da so s tem izrazili protest. Dejansko so s tem, ko so bojkotirali volitve, pomagali temu, da je stanje, s katerim niso zadovoljni, trajno in da obstaja še naprej. To jim skušajte razložiti. Na spletnih straneh Slovenske demokratske stranke je ogromno municije za te pogovore. So vsi ti predlogi strokovnega sveta, o katerem sem govoril. So podatki o tem, kaj smo mi naredili v našem mandatu. So mnoge statistike, ki jih na osrednjih medijih ne vidite. Predvsem pa povejte tisto, kar sami čutite. Primerjava je pri prepričevanju daleč najmočnejše orodje. Stvari, ki so, bom rekel, že po logiki stvari na prvi pogled nelogične, ljudem odpirajo oči, če se jih zna prav predstaviti. In da pogrešate musko, tako vam jaz hvala končal. In kulturni program je odličen, hvala vsem, ki ste poskrbeli prej za to, da smo si ogreli dlani in tako naprej. No, ta arzenal argumentov, ki ga ima na voljo vsak član ali pa članica Slovenske demokratske stranke, je zelo velik. Je zelo velik, poiskati ga je treba. Organiziran moramo biti, ne. Tukaj bi zaželel zahvaliti tudi predsednikom vseh občinskih odborov v Podravski regiji, ker nosite, rekel, največjo težo tega dela, te organizacije, ki se marsikje ne vidi, ki ne doživi pohvale, v glavnem kritike, takrat, ko kaj ni dobro in tako naprej, ampak je to delo ključno. Če ne bi obstajala naša mreža, če ne bi povezan v občinskih odborih, če se ne bi združevali tudi takole na nivoju regije in tako naprej, bi bili brezmočni v tej situaciji. Tako pa nismo. Tako pa nismo in več nas je, aktivnih članic in članov, same številke niso pomembne. Pomembni ste vi, ki veste, zakaj ste članice in člani, ki pridete na srečanja, ki niste tukaj zgolj zaradi nekih, rekel, osebnih koristi, ampak zato, ker verjamete v naš program in ker ste optimisti. Ker veste, da ni vse zaman, ker veste, da upanje obstaja in ker veste, da se bodo stvari malo spremenile. Predsednik vlade, vladna koalicija je v zadnjih dneh veliko govorilo o tem, da je za vlado šele prvi polčas. Da je šele prvi polčas, da ima še veliko časa za to, da naredijo vse tisto, kar so obljubljali, pa tega niso naredili v preteklih 2 letih. Jaz mislim, da bo ta drugi polčas precej kratek. V vsakem primeru bo krajši od prvega. In to ne bo njihov polčas, to bo naš polčas. To polčas, ko bomo stavili račune. To polčas, ko bomo mi stavili račune. Prvi tak račun je interpelacija, ki je vložena. Tukaj ne bo možno zgolj odgovarjati s floskulami, ker če ste jo vsaj približno pogledali pa prebrali na naši spletni strani, gre za zelo konkretne stvari. Mi od njih ne zahtevamo, da odgovarjajo, zakaj niso izpolnjevali našega programa. Oni so dobili večino za nek program, ki je sicer precej ohlapen, tudi segliharski, ampak so potem napisali koalicijsko pogodbo, s katero so se obvezali v Sloveniji, kaj vse bodo naredili. In so interpelacijo enostavno napisali to, kar so oni obljubili in podpisali in kaj so naredili po 2 letih. In bomo šli od
resorja do resorja, od gospodarstva do financ, od sociale do kmetijstva, od zunanjih zadev za obrambe, in se bomo tisti dan resno pogovarjali, in če le morete, takrat, ko bo ta seja, gledajte to sejo, ker boste slišali marsikaj, kar zvečer na poročilih ne bo, ko bodo delali zgolj posamične izseke, treba pač to od blizu spremljati. Torej, Slovenska demokratska stranka stopa v ta drugi polčas tega mandata, ki je ponesrečen že od samega začetka zaradi nepoštenih volitev, z znanjem, z programom za naprej in z optimizmom. Ta se odraža tudi preko vsega tega, kar je bilo tukaj na tem srečanju pred mano, preko pesmi, preko naše himne, ki je optimistična, in predvsem preko vas, ki ste zvesti članice in člani Slovenske demokratske stranke. Hvala vam za to.